V tej raziskavi, ki smo jo prijavili, smo ugotavljali, kakšne so strukturne spremembe žilnice pri nedonošenih otrocih. Ugotovili smo tudi, da je nižja prekrvljenost žilnice soupadala z slabšo vidno ostrino pri teh otrocih. Seveda pa še nadaljujemo z raziskovanjem, predvsem ugotavljamo, kateri rizični dejavniki za razvoj retinopatije nedonošenčka vplivajo tako na različne parametre žilnice in mrežnice. Na ta način smo probali razložiti in raziskati oziroma boljše pojasniti etiopatogenezo te bolezni.